Dragi Jure, ob tvojem srečanju z Abrahamom ti pošiljam lep pozdrav iz Madagaskarja. Dragi Jure, čestitkam ob 50-letnici življenja, se pridružujem tudi jaz. Dragi Jure, ob priložnosti, ko obhajaš 50. obletnico svojega rojstva, se te spominjamo tudi misionarji iz Madagaskarja. Dragi prijatelj Jure Šešek, smo zvedeli celo tukaj na Madagaskarju, da boš v nedeljo dopolnil 50 let življenja. Kakšno doživetje, kakšna milost, kakšna sreča za te in za tvojo družino in za vse tvoje prijatelje. Vemo, da ceniš misionarje in misione in da veliko nam pomagaš. Se spomnim, ko si nas obiskal tukaj na Madagaskarju, ko si mi naredil intervju, sem bil presenečen s kakšno iskrenostjo, s kakšno vero, s močjo in resnico delaš te intervjuje. Zato prideš v srce tvojih poslušalcev. Tvoje pričevanje je zelo močno in potrebujemo takega pričevanja med novinarji. Zato ti želim, da boš še dolgo let lahko pričeval o Božji ljubezni. Veliki ambasador iz Slovenije, mi smo tukaj, da ti voščimo za tvoj 50. rojstni dan. Smo hčerke Marije Pomočnice, tukaj iz Amazonije, iz različnih krajev, cele naše inšpektorije. In smo prišli na tvojo 50-letnico. Torej, ti želimo vse najboljše po slovensko, po brazilsko in po indijansko. In zdaj seveda ti voščimo in nazdravljamo po misijonsko vse najboljše. Še na mnoga leta. Na zdravje. Za naprej pa ti želim predvsem veliko zdravja, notranje sreče in miru, veselja v krogu tvojih domačih, sodelavcev in naj te na vseh poteh spremlja Božji blagoslov. Želim ti res sabukuri nziza po burundijsko. Vse najboljše, Jure, in naj te Bog živi še na mnoga leta. Na zdravje! Mi se imamo radi! Radi, radi, radi! Mi se imamo radi! Radi, radi, radi! Dragi Jure, za tvoj 50. rojstni dan ti želim vseh milosti od zgoraj in hvala za vse, kar si naredil za nas, za naše otroke. Še dolgo, dolgo se te bomo spominjali s hvaležnimi molitvami. Bodi zdrav in vesel in še vedno delaj tako dobro, kakor si delal do zdaj. Za vse tiste, ki potrebujejo dobrotno slovensko pomoč, predvsem pa veliko Božjega blagoslova na vso tvojo pot. Bog te živi. Šola Jure je imel intervju za dijaki in potem Jure v vsej prešernosti pravi: Jože, nič se nam ni zabati, tukaj bodo zdravnice, mehaniki, frizerke, celo nogometaši. Mi jim pa bomo omogočili, da bodo prišli do željenega poklica. I need to be doctor. Doctor, ok. Doctor, great. Great. For 50 we are intelligent, but after 50 we are wise. That is what I am wishing you, that wisdom that links with God, with humanity, with your family, with your friends. Dobro jutro iz Afrike, dragi Jure. Papež je šel Abrahamovo deželo, ti pa praznuješ v teh dneh svojih 50 let, Abrahamovih let. Želimo ti Božjega blagoslovja, zdravja v okviru skupaj s svojo družino in veliko uspeha pri ognjišču. Zdravljamo.
нас гости из Словении, поэтому мы пришли немножко позже. Это те, которые помогают с вами. Дорогой господь Юре, туди в Киеву се споминямо с хвалежностью вас и ваше доброте. И вам в вашем празднику вощимо с традициональным украинским вощилом. Подаж, Господи, мир, здравие, долгоденствие, на многі благі літа. Дорогі Юре, прихаєм к тебе за твій юбілей з шоком у роки. Та рожа є пред цим за тебе, ки празнуєш та юбілейний день. Усі другі рожі те представляє твоя жена і твоє три заклади, троє синове, ки то за тебе велик дан і без них не би був то, кар си. Вощі, рису, все найбільше, кар Бог желі от тебе. Хвала за все і за все тринутки, ки смо прожили скупи. Хвала, драгі Юре!